Že kot otrok, ko sem bral knjigo Himalaj, so bili to zame neki junaki, tako mal pravlični sicer še. Jaz trdim zase, da smo sanjali o Himalaji kot nečem popolnoma nedosegljivem, kot je to nekje na drugem planetu. Še zdaj me alpinizem zaradi te negotovosti in tega neznanga privlačne. Mogoče še bolj kot na začetku. Himalaja me je prevzela predvsem zaradi svoje dimenzije, neverjetnih razsežnosti, lepote. Seveda pa Himalaja tudi tisto, kjer se počutiš ne še višje, ampak tudi najmanjšega. Meni Himalaja ne pomeni, da če bi jaz helikopterjem pod steno propelo, pa rekel, zdaj pa to splezaj pa pet, pa bo helikopter pote, prišel pa greš domov. Jaz moram Himalajo doživeti celo. Jaz Himalajo doživljam res kot eno tako veliko učiteljico za življenje. Ne? Ti moraš iti sam tja in poskusiti in izkušnje, ki jih tam dobiš, so neprecenljive. Ne? Leta 1960 so se slovenski alpinisti prvič srečali s Himalajo. Časov se spominja žena Aleša Kunavarja, v helikopterski nesreči leta 84 umrlega pionirja slovenskega himalajizma. Takrat, pred letom 60, ko je bilo recimo ta najhujše rane vojne, so bile že mimo, so bile te sanje, bomo rekli, narodove, postati himalajski narod. So bile pa res sanje cele Jugoslavije. 7 članov prve jugoslovanske odprave je v Indijsko Himalajo odpotovalo s trgovsko ladjo. Nadaljevali so z avtobusi in tovornjaki po razdrapanih indijskih cestah. Čakalo jih je 75 kilometrov brez poti, vse do cilja. To je bil 7000ak Trisul. 5 mesecev je trajala odprava. Novice so domov prihajale z veliko zamudo. Potem smo pa spremljali en mesec in pol stare poročila, ki jih je Jerin pisal iz dnevnika, ki je pisal v delo. Ja, pri nas v naši pisarni zjutraj noben ni začel delati, preden nismo imeli javno branje tistega dnevnika. Glavnega vrha sicer niso osvojili. Aleš Kunavar in Ante Mahkota sta bila ne le prva Slovenca oziroma Jugoslovana na himalajskem vrhu, pač pa sta kot prva na svetu osvojila goro Trisul 2. Na poti nazaj se jima je pridružil Marjan Keršič. Skupaj so osvojili še prav tako deviški Trisul 3. Tak je torej uspeh. Lep je in ustvarili smo ga vsi mi. Tovariš na vrhu Ante Mahkota, vodja ekspedicije Stane Kersnik, Ciril Debeljak, dr. Andrej Robič, Marjan Keršič, Zoran Jerin, oficir Venod Badvar in naša zanesljiva spremljevalca Lakpa Tenzing in Ang Nima. Na začetku tržaški avtobus ni mogel naprej, ker je bila množica nepopisna. Potem tukaj je bil sprejem pri Narodnem domu, pa vsi dobili nageljčke, pa pušljce, pa muzika, pa ljudsko slavje. In čeprav niso prišli na vrh, nobeden ni pomislil na to, da nič kudga sem našli na Himalaji in dva vrhova Trisula sta bila osvojena. Ko so slovenski alpinisti takrat prvič videli Himalajo, so bili tam osvojeni že vsi vrhovi 8000akov. Od leta 53, ko sta na Everestu stala novozelandec Hillary in Sherpa Tenzing, so kar 5 8000akov osvojili Avstrijci, 2 Francozi, ostale Italijani, Britanci, Švicari, Japonci, Američani. Šišo Pangmo, ki leži v Tibetu in je bil dostop do nje za tujce dolga leta zaprt, so kot zadnji 8000ak osvojili Kitajci. Če zamudiš vlak, moraš teči hitreje kot vlak, so legendarne besede Aleša Kunavarja. In ker smo zamudili prve pristope na najvišje vrhove sveta, so naši alpinisti vstopili v stene himalajskih vrhov in tam plezali prvenstvene smeri. Torej tam, kamor še ni stopila človeška noga. Napisal to primerjavo Angležev pa nas, ne? So rekel, da angleški alpinizem je tako kot piramida, ne? Egipčanska, ne?
naša pa, naš pa tako kot Eiffelov stolp, ki je brez primene manjši, pa bolj krhk, pa tako naprej. Ampak kdaj pa požere, pa više. Ne? Prvič se z velikimi črkami v zgodovino himalajizma zapišemo leta 1975. Makalu in preplezana najtežja smer v Himalaji do tedaj. 2500 metrov visoka južna stena, te pete najvišje gore sveta. Močna odprava, ki jo vodi Aleš Kunaver. Hala, dvojka javi se, kliče baza, sprejem. Poslušajte posnetke, kakšen vodja je bil Kunaver. Poslušaj, probajte narediti, kar se da. Veš, da bi bila to svetovna senzacija, če bi zlezel brez kisika, pa če ga vlečeš za sabo, sprejem. Dobro, živjo, srečno, poklič, kadar moreš. Bravo, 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 bravo! Prima, prima, pita oba na vrh, pejta naprej, čim prej. Kako je z kisikom, sprejem? Bravo! Zavit! Oh, thank you! Thank you! Štofi, bravo, čestitamo! Prvi Slovenec na 8000-aku tako postane Stane Belak Šrauf. Marjan Manfreda Marjon pa postavi svetovni rekord. Prvi človek na 8000-aku brez uporabe dodatnega kisika, kar sploh ni bilo načrtovano. Pokvaril se je namreč ventil za kisik. Cena, ki jo je plačal, je bila ogromna. Zaradi omrzlin so mu amputirali prste na nogah. Prosim, se stopite takoj! Slikaj tibetansko stran in se stopita takoj, počasi, previdno. Previdno, da ne zgubita ničesar. Počasi se stopita, sprejem. O, bogami. Vrh je tedaj doseglo kar 7 alpinistov. No, ko je pa 75. leta 7 naših alpinistov bilo po južni steni Makaluja, ki je vsa ta svetovna elita sprobala. Na vrh je bil pa resnično bom. Nesporno, najboljše moštvo na svetu so bili. Naši Himalajci so tako prehiteli vsa dogajanja v Himalaji in to v bistveno skromnejših materialnih razmerah. Tuje odprave so imeli v tistem času tudi po 120 ton opreme in po 100 šerp. Naši na Makaluju 12 ton opreme in 11 šerp. Odprava je prijela državno priznanje, red zaslug za ljudstvo. In s tem vzponom na Makalu je jugoslovanski alpinizem takrat dosegel ali pa prišel do samega svetovnega vrha. Ne. Takrat so nas opazili, takrat smo postali nekako pomembni akteri z naslednjimi vzponi, torej leta 77 Hidden Peak, predvsem pa zahodni greben Everesta 79, smo se pa v tem svetovnem vrhu pa dejansko močno utrdili. Ne. 4 leta kasneje jugoslovansko moštvo ponovno osupne svet. Everest. Cilj pa za tiste čase nepojemljivo težka in dolga prvenstvena smer po zahodnem grebenu gore. Vodenje je prevzel še en velik strateg slovenskega himalajizma, Tone Škarja. Vodi kar 25 člansko odpravo. Se vprašali, kako ste lahko držali skupaj to ekipo, to strašno energijo teh zelo različnih fantov, ne? Če rekel, da je bil Everest tisti, ki je to držal skupaj, ker je bil tako mogočen cilj, ne? Do baze na sedlu Lola, ki je zahtevalo kar 700 metrov plezanja, so pritovorili 20 ton opreme. Mraz je bil neizprosen, minus 40 stopinj. V napetosti je bila vsa Jugoslavija. To so tisti časi, ko je Jugoslavija sama sebi pela slavo in vse nam je uspelo. Ne? Za alpinistično neizkušeno Jugoslavijo je bilo nekaj, kar se mora narediti, ker mora uspeti. Ne? In to je bil po svoje bila to veliko breme. Napeli so 60 kilometrov fiksnih vrvi, tudi po grebenu, da jih ne bi odpihnilo. Močan veter je namreč vse do 5. maja ogrožal odpravo. Naveze so postopoma napredovale više.
to so bili pozitivni časi socializma. Takrat se je res to delalo vsi za enega, eden za vse. Ne? V teh socialističnih časih je bilo malo denarja, časa smo imeli pa veliko. In jaz mislim, da se je ta duh nekega kolektivnega podpore drug drugemu je bil vsaj meni in večini mojih kolegov nekako čist pri vzgojeni se nam je to zdelo normalno. Ko sem jaz odhajal na goro, takrat v ta poskus s Marjano Manfredo, ne, sem imela teoretično, ker so postavila zadnji višinski tabor in imela celo možnost prva prideti na vrh, ne, dala tam res vse od sebe, pa še malo več, ko so oba kar hudo pomrzla, ne, on po prstih rok, jaz po nogah, sva pa sve s tistim svojim delom odprla enega ključnih, najbolj zahtevnih predelov plezanja, tam peta stopna na višini 8200 metrov. Po 45 dneh, bilo je 13. maja ob 13.51 po nepalskem času, sta Nejc Zaplotnik in Andrej Štremfelj sporočila veselo vest. Tone, na vrhu sva, sediva pri kitajski piramidi, pa ne veva, kaj bi. Ja, to je privilegij, ki je prišel sam po sebi, tako. Nisva nič delala za to, da bi bila midva prva, ker na tej odpravi smo, je bil toliko močan kolektivni duh, da smo res vsi delali za vse. Dva dni kasneje je bazni tabor zajel nov val navdušenja, ko se je oglasil Stane Belak Šrauf. Tone, pozdravljam te z najvišjega vrha sveta. Z njim sta na Everestu stala Stipe Božič, prvi Hrvat na Everestu in Nepalec Angpu. Prvi človek v zgodovini, ki se na Everest povzpel po dveh različnih smereh, vendar je pri sestopu usodno zdrsnil. Mnogim nesrečam Šerp je tisti čas botrovalo pomankanje znanja in prav tisto leto so Slovenci pod vodstvom Kunavarja v nepalskem Manangu dogradili alpinistično šolo za Šerpe. Ko se je nehala zgodovina osvajanja himalajskih vrhov, ampak začetek osvajanja sten, je pa Leš tako nekako čutil kot eno obveznost do tega ljudstva. Zdaj so postali pa ne več vod na špici odprav, ki so dosegale vrhove, ampak niso imeli alpinističnega znanja. In takrat je bilo neverjetno veliko smrtnih žrtev. Ker oni se že zaradi preživetja so se pridruževali tem odpravam, niso bili pa usposobljeni. Čeprav žalostjo zaradi izgube Angpuja, so se člani odprave domov vrnili kot narodni junaki. Kaj nam je takrat ratalo, seveda je pokazala šele zgodovina, kajti danes, kot pravim, 16 prvenstvenih smeri drži na vrh sveta in po mnenju strokovnjakov z vsega sveta, na čelu z Reinholdom Messnerjem, trdijo, da je jugoslovanska smer na Everest še vedno najtežja od vseh 16 preplezanih. Kako težka je še danes ta smer, dokazuje podatek, da sta smer v 40 letih ponovili le dve odpravi. Takrat, torej za leto 1979, po izboru sportskih novosti, ki so bili takrat najbolj referenčen časopis ali pa pač ocena športnih dogajanj, so nas izbrali za najboljšo športno ekipo Jugoslavije za tisto leto. Ne? In kako naprej? Kaj boš pa za ene, da seš pa ena stvar, da seš prevzel, da bo to malo glavo stopil, druga, ko boš pa zajel alpinizmu sploh še delal, sad bi na najvišjem vrhu, se naj boš, da nehaš plezati in tako naprej. Ampak meni je alpinizem veselje in v tem uživam in s tem nisem prav preveč obadal. Vendar je najbolj uigrano alpinistično moštvo na svetu svoj renome potrdilo že čez dve leti. 3000-metrska južna stena Loceja je veljala za največji alpinistični izziv na svetu. Postala je tekmovališče svetovne alpinistične elite. In pod vodstvom Kunavarja so jo preplezali Pavel Podgornik, Andrej Štremfelj in Nejc Zaplotnik, po drugi varianti še Franček Knez in Vanja Matijevec. Vrha sicer niso osvojili, a svet je strmel. Južna stena Loceja je namreč veljala za problem prihodnjega tisočletja. Zgodovina epskih uspehov pa se začne prepletati z velikimi tragedijami. Leto 83, Manaslu. Pod plazom zavedno ostane plezalski guru Nejc Zaplotnik. Ja, najbolj me je pravzaprav spremenila nečeva nesreča, zato ker smo zadnjih nekaj let, ko smo z Nejcem ogromno tudi doma skupaj plezali v tujini, v Himalaji, smo že začeli razmišljati, da se nam ne more nič naresti, ne? Da mi smo pa toliko dobri, izkušeni, pametni, natrenirani, da za nas pa nevarnosti ni več. Ne?
Potem ga je zasu plast, tako bi rekel, naravno. Plast, ki se mogoče sprošil enkrat na 30 let in tisti trenutek je bil on tam. Ne. Potem sem vse začel razmišljati, da kljub vsemu ni vse od mene odvisno in od tistega, ki z mano pleza. In to mi je pa spremenil mečkan pogled na alpinizem, no. Se mi zdi, nasploh na življenje. Jutri zaključek zgodbe. Smrt je pokosila skoraj celo generacijo alpinistov. Zakaj on ni prišel dol, ne? Zakaj bi meni dan, da sem prišel dol, ne? Najtežje reševanje v zgodovini himalajizma. Mislim se prav prijeta, ne? Rok mi se vliče tu. Novi triumfi. Ženski višinski rekord s padalom. Prvi zakonski par na svetu na Everestu. Kranjsko klobaso lahko vsako leto narediš večjo, prvi na Everestu pa pač ne moreš biti večkrat kot enkrat. Do danes neponovljeno smučanje za Napurne. To je tako neprecenljivo bogatejše, kot pa nekaj prsto. In prvo neprekinjeno smučanje z vrha Everesta. Hvala Bogu, ratov je. In kaj je v Slovencih, da kot mali narod v Himalaji pušča tako velike sledi?